Bratje, lek solnco svobodi, bratje, lek luči na plan. Noč je bolestna za nami, pred nami svobode je dan. Noč je bolestna za nami, pred nami svobode je dan. Strimo okove tiranov, prosto izberimo pot. Dvignimo našo zastavo, visoko na delavski rod. Dvignimo našo zastavo, visoko na delavski rod. Bratje, podajmo si roke, bratje, prezirajmo smrt. Sveta poslednja je borba, naprej naš sovrag naj bo strt. Sveta poslednja je borba, naprej naš sovrag naj bo strt. Sever in jug se borita, drami se vzhod in zahod. Vstani, oj ljudstvo slovensko, ter brani v poslednji pohod. Vstani, oj ljudstvo slovensko, ter brani v poslednji pohod. Mi nismo hoteli sovraštva in kletve. Mi nismo hoteli požganih domov. Mi nismo hoteli uničene žetve. Mi nismo hoteli solza, ne grobov. To je del besedila iz pesmi Sporočilo, ki ga je zapisala mirovna ambasatorka Fani Okičeva. Ko je slovenski narod osramočen, ko mu vzamejo dostojanstvo, se prebudi. Upor slovenskega naroda se vedno rodi iz srca. Pozdravljeni člani predsedstva zveze in člani sveta zveze, predsedniki pokrajinskih svetov, člani koordinacijskih odborov, enot in služb Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije ter žrtev vojnega nasilja, člani odbora za priznanja ter lepo pozdravljeni vsi dosedanji prejemniki in letošnji prejemniki listine Zveze borcev in letošnji dobitniki Zlatega priznanja. Posebej lepo pozdravljamo podžupana Mestne občine Ljubljana Boštjana Koritnika. Lepo pozdravljeni tudi vsi vi, ki ste pred 83 leti stopili v bran temeljnih človeških pravic in pozdravljeni vsi vi, ki s ponosom stopate pod praporom partizanstva. K slovesnemu nagovoru ob tej priložnosti vabim tovariša Marjana Križmana, predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenija. Lep pozdrav, dobro dan vsem skupaj. Pozdravi so bili izrečeni, jaz bi rad pozdravil le kolege in prijatelje iz Kodvosa, ki so tu danes med nami. Se vam prav lepo zahvaljujem, da ste si vzeli čas in da ste se
seveda danes odzvali na naše vabilo. Namreč Kodos je pomembna zadeva ne samo v eni točki, ampak naštel bom samo eno, in sicer Slovenija ima svojo zgodovino, svoj zgodovinski lok od generala Maistra, Tigra, NOB-ja do osamosvojiteljev, do tistih, ki so se borili za samostojno Slovenijo. To je naš lok, to je naša zgodovina in za to zgodovino se borimo in to zgodovino posredujemo vsem, ki jo želijo slišati in ki želijo razumeti, da živijo v svobodni državi, zato ker nekdaj, nekje in nekoč so se nekateri odločili in so se borili za to državo, ki jo danes imamo. Žalostno je vedno znova ugotavljati, da nas v velikem številu zapuščajo naše borke in borci, da odhajajo tisti, zaradi katerih smo danes tu. Mi se danes borimo za njihove vrednote, oni pa žal, tako pač je na tem svetu, odhajajo in seveda danes, če lahko pogledamo mogoče enega ali dva, imamo med seboj, ki so se takrat, ki so bili udeleženci narodno-osvobodilnega boja. Zato vas prosim, če bi z minuto molka se odložili in počastili vse tiste, ki so odšli. Slava jim. Jaz bom malo težje govoril, ker imam, se še nisem pozdravil do konca, ampak upam, da boste oprosili, če bom jaz kaj zakašljal, pa se ustavil, tako da prosim za razumevanje že vnaprej. Poštovani, tovarišice in tovariši, včasih je treba pogledati nazaj, če hočeš videti naprej. V Zvezi združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije smo znova potrdili, da so vloga in pomen osvobodilne fronte, njene temeljne vrednote in partizansko-osvobodilno gibanje bili temelj našega delovanja, vodilo in navdih za naše delovanje tudi v sedanjih mednarodnih razmerah ter tudi eden osrednjih zgodovinskih in moralnih temeljev samostojne Republike Slovenije. Znova poudarjamo, da je bila osvobodilna fronta kot edinstvena, pluralistična, narodna in osvobodilna organizacija zaradi svoje širine in množičnosti hrbtenica narodno-osvobodilnega in socialnega gibanja za pravičnejšo družbo in nosilka ljudske oblasti slovenskega naroda. Ponosni vedno znova potrjujemo, da je slovenski narod s delovanjem osvobodilne fronte in partizanskim bojem se je uvrstil med narode, ki imajo neizbrisno in časno mesto v veliki zavezniški koaliciji zmagodovitega boja zoper fašizem in nacizem med drugo svetovno vojno. Stranke in gibanja v osvobodilni fronti je gnala k uporu želja po odvzeti svobodi, po obrambi lastnih ognjišč in po fizičnem preživetju narodne skupnosti. Z istim motivom so se osvobodilna fronta in partizanskim enotam pridruževali posamezniki. Za svobodo in domovino so zastavili in mnogi tudi darovali svoja življenja. Njihovo poročilo je močno in trajno. Nanjo opozarjajo številni pomniki, zgodovinske knjige, filmi in muzeji. Še naprej si bomo prizadevali, da se sporočilo domoljubja skozi spomenike, komemoracije in proslave ohranja za naslednje rodove. Sprevrženo je prikazovanje kolaboracije v domobranskih in belogardističnih vrstah kot domoljubno dejanje. Če so preprosti udeleženci kolaboracije v to verjeli na podlagi prepričevanja njihovih vodij, je danes povsem jasno, da so bili zavedeni. Njihovo odločitev lahko razumemo in obžalujemo, še posebej, če so jo plačali s svojim
življenjem. Ne moremo pa jo prikazovati kot domoljubje. Zaradi angažiranja uradne cerkve na strani okupacijskih sil so se kolaborantske enote borile za vero, a proti svobodi naroda. S tem so povzročile med slovenskim prebivalstvom mnogo nepotrebnih žrtev. Njihovi današnji nasledniki bi se namesto opravičevanja kolaboracije morali za te žrtve pokesati in opravičiti slovenskemu narodu. Enormne človeške žrtve v drugi svetovni vojni, ki jih je bilo relativno veliko, tudi med Slovenci, so vodile k spoznanju, da tako poražencev kot zmagovalcev, da se kaj takega ne sme več ponoviti in da je treba medsebojna nesoglasja med narodi in državami reševati po mirni poti. Tako je miroljubno reševanje sporov postala ena od vrednot, zapisana v resoluciji Združenih narodov, sprejeta leta 1946. Hkrati je ta resolucija pozvala narode in države sveta k medsebojni strpnosti in sobivanju različnih kultur, različnih vrednostnih sistemov in političnih ureditev. Žal se te zaveze niso dolgo držale in se je vse manj držijo prav velesile, ki so se takrat postavile v vlogo garanta svetovnega miru. Njihovo medsebojno tekmovanje za svetovno prevlado in bolj ali manj nasilno vsiljevanje lastne kulture in politične ureditve drugim se največkrat odvija na plečih in skrbjo manjših narodov in držav. Resno opozorilo bi se moralo slišati s strani slovenske vlade, ko so najvišji italijanski predstavniki oblasti na Fobi v Bazovici obsojali partizane kot morilce italijanskega naroda ter pozive k vzemu državniškega priznanja Josipu Brozu Titu, ki mu ga je leta 1969 tega podelil takratni predsednik Italije Giuseppe Saragat. Odločno smo ukrepali na Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije s pismom dve plati 10. februarja. Pozvali odgovorne, naj se oglasijo in reagirajo na laži izrečene na Bazovici. Dejstvo, da Josipu Brozu Titu niso oduzeli odlikovanja, ni zasluga naših politikov, temveč senatorke Italijanske republike in zamejske Slovenke Tatjane Rojc, zgodovinarje dr. Boruta Klabjana in dr. Gorazda Bajca. Tako se brani domovina in vrednote narodno-osvobodilnega boja. In pravo vprašanje, ki bi ga morali naši najvišji predstavniki postaviti svojim italijanskim kolegom, je naslednje. Oprostite, zakaj že so zavezniške sile po zmagi v drugi svetovni vojni od Italije zahtevale, da sklene mirovno pogodbo? Nekateri nas skušajo prepričati, da so vrednote narodno-osvobodilnega boja in osvobodilna fronta preživele, da so ideološki konstrukti. Tem in takim naj znova sporočimo, da so v veliki zmoti. Zveza borcev jih bo kot naslednica osvobodilne fronte v novih razmerah ohranjala in se še naprej, kot v prejšnjih desetletjih, dejavno zauzemala za njihovo udejanjanje z aktualnim pomenom v sedanjih razmerah. Vrednote narodno-osvobodilnega boja so v njenem bistvu obče človeško, moralne, humanistične, mednarodnopravne, potrjene in utemeljene. To je lahko naš skupni medgeneracijski branik, predvsem nehumanim, nečloveškim, tudi neofašističnim, rasističnim in ksenofobnim ravnanjem, pa če se ta še tako skuša prikrivati. Skupni imenovalec teh vrednot pa je, kot je dejal pokojni častni predsednik Zveze združenj borcev Janez Stanovnik, najvišja vrednota, to je resnica. Naša zavezanost njej in njeni obrambi in širjenju ostaja naše skupno vodilo za delovanje tudi v prihodnje. Zato bomo dejavno sodelovali v bilateralnih in multilateralnih dejavnostih za krepitev mednarodne platforme in koalicije proti fašizma, za upiranje zgodovinskemu revizionizmu
potvarjanju zgodovine in njene zlorabe za kakršne koli posamične, delne, politične in druge interese in cilje, ter se upirali vsem različnim novodobnim pojavnim oblikam fašistične politične kulture. Oblastnega nasilja in terorizma ter novodobnega imperializma, beri neoliberalnega kapitalizma. Skratka, smo za dejavno upiranje vsem oblikam rasizma, diskriminacije in uporabi sile in nasilja. Iskrene čestitke ob Osvobodilni fronti in smrt fašizmu. OF nas druži, OF nas brani, OF neznance v hipu seznani, OF je zvestoba med nami. To je del besedila iz ode o Svobodilni fronti, ki jo je zapisal Oton Župančič. In to je del resnice izpred 83 let. In to je del resnice slovenskega naroda. Slovenski narod gre v odpor, ko je v to prisiljen in ko mu to veleva naravno in nacionalno bistvo, ne glede na ideološke ali drugačne opredelitve. Osvobodilna fronta je v svoj program zapisala ne le boj proti okupatorju in slovensko narodno vojsko, ampak tudi enotno Slovenijo, samo odločbo slovenskega naroda in ljudsko demokracijo. In Osvobodilna fronta, kot del zmagovite jugoslovanske partizanske vojske, je bila del zavezniške vojske, ki je premagala nacifašizem. In tega se zaveda vsa demokratična Evropa. Tudi na zadnjem velikem srečanju v Normandiji je slovenski partizanski prapor plapolal med zmagovitimi. Tako kot naše odporniško gibanje, je partizansko gibanje delovalo tudi v Franciji. In tudi francoski partizani so svoj boj zaznamovali z uporniško pesmijo. Ker bomo čez dober mesec obeležili 80-letnico izkrcanja zavezniških sil v Franciji, je prav, da z najbolj znano francosko pesmijo upora zaznamujemo ta dogodek. Tantile vol noir de carbo sur nos plaines. Amio, tantile crisseur de pays qu'on enchaîne. Oh, partisans, ouvriers, paysans, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sodu à l'arme. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille, le fusil, la mitraille, les grenades. Poêle, tire la balle, couteau, tu es vite. Oh, saboteur, attention à tes fardeaux, dynamite. C'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. La haine à notre trousse et la femme qui nous pousse la misère. Il y a des pays où les gens ne créent de l'ifo de rêve. Ici, nous vas-tu, ni en marche, ni en tu, nous n'en crève. Ici, chacun sait ce qu'il veut,
ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Demain, dit sa noire, ce sera un grand soleil sur la route. Chantez, compagnon, donne-lui la liberté, nous écoute. Tontis les vols noirs des corbeaux sur nos plaines. Amis, tontis les cris sourds du pays qu'on enchaîne. Oh, partisans, ouvriers, les prisons, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Sledi najbolj slovesen del današnjega druženja. Podelitev plaket in listine Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija. Zato prosim predsednika Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenija, tovariša Marjana Križmana, da se nam pridruži. Predsedstvo Zveze že od leta 2016 podeljuje zlate plakete najboljšim krajevnim organizacijam Združenja borcev NOB za uspešno promocijo vrednot, dogodkov in osebnosti narodno-osvobodilnega boja, za ugledno uresničevanje vloge Zveze borcev v svojem okolju in združenju, za ohranjanje številčnosti organizacije s sprejemom novih, zlasti mladih članov, za skrb za vzdrževanje in urejeno spomenikov in spominskih znamenj na svojem območju. Letos je predsedstvo podelilo 8 plaket. Prevzeli jih bodo predsedniki ali predstavniki krajevnih organizacij Zveze borcev. Prosim prejemnike priznanj, da po prejemu počakajo na odru, da bomo ob koncu podelitve naredili skupinsko fotografijo vseh prejemnikov plaket. Krajevna organizacija Zveze borcev za narodno-osvobodilni boj APAČE prevzame predsednik Zveze borcev Gornja Radgona Boris Ečit. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Bizeljsko prevzame predsednik Zveze borcev Brežice Tadej Škof. Tudi na tisti strani so stopnice, tako da... Krajevna organizacija Zveze borcev NOB FRAM prevzame predsednica Zdenka Čretnik.
Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Krka prevzame član koordinacijskega odbora Franc Kristanc. Krajevna organizacija Zveze borcev NOB Rakitovec Pšajnovica prevzame predsednik Igor Kanižar. Občinska organizacija Zveze borcev NOB Dolenjske Toplice prevzame predsednik Avgust Bradač. Društvo borcev za vrednote NOB Gabarje prevzame predsednik Bojan Gerečnik. Združenje borcev za vrednote NOB Dovje Mojstrana prevzame predsednica Sonja Mirtič. Iskrene čestitke še enkrat in sedaj še skupinska fotografija za zgodovino, ker je zgodovino potrebno ohranjati. Nadaljujemo pa s podelitvijo zlatih plaket posameznikom. Zlato plaketo za predano, aktivno in zelo uspešno utrjevanje zgodovinske resnice, vrednot in dosežkov narodno-osvobodilnega boja slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjanje kulturne dediščine narodno-osvobodilnega boja ter vključevanje mladih rodov v uresničevanje programskih nalog Zveze na predlog združen prejmejo. Andrej Bovčina iz Združenja borcev Škofja Loka. Franci Gerbec iz Združenja borcev Domžale.
Vojko Hobič iz Združenja borcev Bovc-Kobarid Tolmin. Branka Kastelic iz Združenja borcev Ljubljana Moste Polje. Zlata Kranjec iz Združenja borcev Ljubljana Šiška. Tovarišica bo plaketo prevzela naknadno, saj je danes odsotna zaradi bolezni. Za življenjsko delo Jože Rakun iz Združenja borcev Zgornja Savinjska dolina. Dušan Vidmar iz Združenja borcev Kočevje. Podjetje Želva, podjetje za usposabljanje in zaposlovanje invalidov d.o.o. Ljubljana prejme zlato plaketo za njihovo zauzemanje, ohranjanja in vzdrževanja pomnikov zgodovine povezane z NOB v Ljubljani in nekaterih področjih po Sloveniji. Za skrb za obnovo in vzdrževanje spomenikov in njihove okolice, še posebej za 30-letno vestno vzdrževanje poti, spominov in tovarištva, ki poteka ob žici okupirane Ljubljane. Za sodelovanje pri organizaciji nacionalnih, lokalnih prireditev, kot je vsakoletni pohod ob žici po poti spominov in tovarištva 9. maja v Ljubljani, mestu Heroj. Plaketo prevzame direktorica gospa Mira Potokar. Med prejemniki zlate plakete je tudi tovariš Henrih Plačič iz Zagorja ob Savi, ki mu bo plaketa podeljena na današnji občinski slovesnosti v Zagorju ob Savi. Čestitke še enkrat in sedaj še skupinska fotografija. Prosijo, če počakate še trenutek, imamo še 4 prejemnike zlate plakete. In sicer Herman Janoš Mlajši prejme zlato plaketo za uspešno vodenje taboriščnega odbora Rab Gunars in za organizacijo tradicionalnih prireditev v Kamporju na Rabu. Matjaž Špat za uspešno vodenje taboriščnega odbora Ravensbrück in za organizacijo mnogih srečanj in dogodkov s taboriščnicami.
Dr. Andrej Ule za sodelovanje v skupnosti internirancev Dachau in prispevek pri ohranjanju spomina na taborišče in taboriščnike. Družina Rozman iz Spodnjih Pirnič za vzorno skrb rojstne hiše narodnega heroja Franca Rozmana Staneta priznanje prevzame gospod Egidij Rozman. Iskrene čestitke vsem prejemnikom in najlepša hvala za vse vaše delo in seveda tudi sedaj sledi fotografiranje. V naša srca je Osvobodilna fronta zapisala lepo slovensko besedo. Slovenska partizanska pesem je odraz slovenskega ponosa in časti. V letih 1941 do 1945 je okoli 70 slovenskih partizanskih skladateljev ustvarilo skoraj 360 izvirnih kompozicij. Angažirana pesem slovenskega naroda pa je bila več kot pesem. Bila je sporočilo zgodovinskega trenutka. V tej angažirani umetnosti sta najpomembnejša bojevniški etos in etos globoke domovinske ljubezni. Ena izmed pesmi, ki vedno budi uporniški duh, je tudi pesem 14. divizije. Zaplovi pesem borbin zmage preko Gmajn gora. Zaplovi pesem divizije 14. v svet. Ponesi Tomšiča, duh Šercerja, duh Bračiča. Po sej slovenski zemlji in prekali z njim srca. V borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom oboj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom oboj. Naprej! Ko domovina ostane iz trpljenja in gorja, takrat bo 14. zmagovito stopala. Takrat med prvimi bo stala vrsti divizij, ki so borile se za boljše in srečnejše dni. V borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej v borbo 14. juriš, naj se razlega prek sveta. Dignimo puške in naprej, junaško, si za komandantom v boj. Naprej!
Sedaj pa sledi še podelitev najvišjega priznanja Zveze borcev. Letošnji prejemnik je tovariš, ki smo ga lahko gledali tudi v znamenitem partizanskem filmu, kjer sta lika njegove mame in očeta odigrala legendarna slovenska igralca Ratko Polič in Milena Župančič. O njegovem otroštvu med partizani je že leta 1972 izšla knjižica v zbirki Čebelica, založbe Mladinska knjiga, Deček in vojna. Tovariši in tovarišice, najvišje priznanje, listino Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije za leto 2024 prejme Albin Pibernik. Kot najvišje priznanje za njegov osebni prispevek k resnici narodno-osvobodilnega boja. Najprej si poglejmo kratek predstavitveni film o nagrajencu. Zveza združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije podeljuje Albinu Piberniku listino kot najvišje priznanje za njegov osebni prispevek k resnici narodno-osvobodilnega boja. Je eden redkih še živečih udeležencev druge svetovne vojne in eden najdejavnejših pripovedovalcev o vojnih grozotah. Skupaj starši je kot otrok doživel ustanovitev prve proletarske brigade, bil je najmlajši udeleženec legendarnega igmanskega pohoda januarja 1942. Na tem pohodu je bil oče ranjen, mama pa je za posledicami ozeblin umrla v Foči. Znano je, da ga je v svoje varstvo za nekaj mesecev vzel Tito. Igmanski marš je bil težak. 19 ur se je hodil, mrz, je bilo slaba hrana, izčrpani, no, borci in tako da. Mama je šla v bolnico oziroma pripeljali so jo. Bila, v sobi so bile dve, tri še druge partizanke, ne. No, in je bolezen napredovala, umrla je. Jaz sem šel k očetu. Očeta so me tem postavili za komisarja pračice čete v vrhovnem štabu, ne. No, in ga dobim, očeta, tam. In mu povem, da je mama umrla, pa to, no, in so šla dol in je bil. Zdaj, težko je reči, jaz sem pozabil to, ker je to že 80 let pa nekaj. No, v glavnem je bila, to je bil pogreb, ben se zdi, no, ne vem, če ima, čeprav mislim, da je bil to prvi pogreb, ki je Tito bil na njemu. Tito je bil par pogrebov, samo tu svojih prijateljev prej ni. No, in jaz stojim pred krsto, ne, da bojo tole, in jokam, logična stvar, tole. In kar nekrat en me takole potepta po ramenu. Jaz se obrnem takole, ne, in vidim, da je Tito. Ja, Tito. Poznal sem ga fizično, do takrat sem ga dvakrat videl. Ja, iz Užih smo šli, enkrat v Drenovo, pa enkrat na železniški progi prema Medžiči smo šli. No, to je ta tretjič, da sem jaz njega videl. No, in prav, mali Korčagin, proleteri ne plačo. Takrat je bila pa ta proleterska brigada prva formirana prej. Imela je ime prva proleterska udarna brigada, ne, in to. In kdor je bil noter, je bil ponosen, da je bil v taki jedinici in vse skupaj, ne. No, jaz se obrnem, nisem, sem kaj rekel, ali ne vem, no, in takole pa stavil moj oče, pa prav,
dovediti njega kod mene. No in pridem, jaz gledam tje, ki bo vstavil, ja prav, mali, ovdje je jedna otobana. Ja, ti ćeš tu zaspaviti, jaz sam ublečen, na venku ko sam bio, ne, in to. Kad pride na ženska, mlada, jaz, jaz sam vidio da je poj, se že malo k se pršel, da je to ena čudna zadešna, ne, ti to pa to, ne, no. Po vojni je bil 14 let vojaški pilot. Nato je 21 let delal v slovenski letalski družbi Adria Airways, kjer je tudi po upokojitvi deloval kot inštruktor. Kolikor marske je bilo narobe, tako je bilo narobe tudi s Adrio. Ja. Kar naenkrat so zginjali aeroplani, zginjali kapital in vse skupaj in so bili prazni. Ja. Ne, ne gre v glavo to. Kot dolgoletni član Zveze združenj borcev NOB Ljubljane in Slovenije ob izjemni predanosti izročilom narodno-osvobodilnega boja veliko prispeva k uveljavljanju vrednot narodno-osvobodilnega boja kot eden najbolj prepričljivih govorcev o nesmislu vojne. S svojim delom si trajno prizadeva za ohranjanje pomena partizanskega boja in zmage nad nacifašizmom. Jaz se moram dojeti, na primer, v tole, pogledajte, Hitler je prišel v Maribor. Maribor še ni, tale, nemško občinstvo ga je sprejelo in vse skup tole, Slovenci, kar so bili ustali še, so to, niso bili zdravo, ne, ne. In zdaj povešemo, da je Hitler bil klele in koga je hotel. Naredite mi to zemljo zopet nemško. Ja, in vi to najemljete, jaz se bojim teh stavkov. Ja, in tole, in smatram, da upor naš je bil nujen in ga je bilo treba brez obzira na žrtve, ki so padle pred nas in to, ja. In malo se da povdarka teh stvarih, posebno zdaj, tale oblasti, v prejšnji oblasti smo imeli tele učne ure, na primer v šolah se je učilo to zgodovina, tega NOB-ja pa partizanske tovarištva. Kaj je svem, no, to mislim. Mislim, da ni prav, da ne vemo nič o temu. Vsako leto se udeležuje prireditev v Bosni in Hercegovini v spomin na slavni Igmanski marš. Tovariš Pibernik se bo zdaj zahvalil za priznanje v imenu vseh današnjih prejemnikov. Tovarišice in tovariši, smrt fašizmu. Mislim,
da ta pozdrav je aktuelen zdaj spet. Fašizem se nekako poraja. Izrael, Gaza, Ukrajina, nešteto takih stvari imamo mi zapovedati. Ampak jaz vam druga stvar napovem. Hoču, da se zahvalim tovarišu Edvardu Križmanu, tovaršici Julki, poj Ladetu, mojemu predsedniku, za uspešno delo in zahvalim se v imenu vseh, ki so sprejeli odlikovanja in priznanja. Ja, drugo, ne vem, če bi kaj govoril, ker jaz nisem ni govornik, tako kot so naši, na primer, južni brati. Oni znajo to govoriti pa povedati drugače, kot pa jeste. Ne? Ja. Pozdravljam vas. Živjo. In hvala. Še enkrat hvala. Ne. Naj svobodo ljudi, naj čast, poštenje, naj radostne pravice žuborenje privablja iz temin pojoča dlan. Vse, kar je velikega, rodi trpljenje. Zbežite sence, vzidi čisti dan. Z osvobodilno fronto slovenskega naroda je vzplamentela nova slovenska zavest. Iz naroda hlapcev smo postali narod svobodnih gospodarjev, ki naj bi si pisal sodbo sam. In sodbo so si sami pisali tudi prekomorci, po večini primorski fantje, ki so priznanje Zveze borcev prejeli lani na tej tradicionalni slovesnosti. O njih bo spregovoril dokumentarni film v produkciji RTV Centra Koper z naslovom Prekomorci, Kampo 65, Pozabljeni. Avtor filma je Miloš Batistuta, režiserka pa Sonja Cerkvenik. Film si bomo danes ogledali predpremierno, saj ga bomo lahko si ogledali na televiziji Koper za praznik upora. Preplet dragocenega pričevanja enega še zadnjih živečih prekomorcev, spomini sorodnikov, zgodovinski in borčevski pogled, arhivske fotografije ter posnetki, vse to je poklon narodno zavednim primorcem, prekomorcem. Poklon prekomorcem pa bosta z njuno primerno izvedbo pesmi prekomorcev izvedla tudi Anton Habjan in Nejc Jem. Ob koncu filma pa vas vabimo tudi na tovariški klepet v kavarno kina Bežigrad. S poklonom prekomorcem vas tudi pozdravljamo. Nasvidenje prihodnje leto. Mi smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumno s Titom v boj. Kraška zemlja, zemlja sveta, naših dedov in sinov. Nas kot mati je vodila, po vseh zmagah spet domov. Naš korak grmi kot skala,
ki v dolino se vali, ter pod sabo pomen drala, se sovražne bo sledi. Smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumnosti tomu boj. Zemlji rodni, zdaj svobodni, kujemo si lepši dan. Saj kot borci, prekomorci, zmiraj zan šli bomo v bran. Naše vrste še so čvrste, še nas pesem vodi tja. Kjer edina domovina, širi se Slovenija. Naš korak grmi kot skala, ki v dolino se vali. Pod sabo pomen drala, se sovražne bo sledi. Mi smo borci, prekomorci, zbrali se v junaški stroj. Naše mlade so brigade, šle pogumnosti to.